Na to nekaj poživa. Ugostrim. Začnemo. Ja. Evo, kad. Najprej dobrodošli, lepo pozdravljeni na tiskovni konferenci, kjer bom danes predstavila programske točke svoje kandidature za predsednico Republike Slovenije in pa razvojno vizijo novo nastajajočega političnega gibanja. To politično gibanje je v prvi vrsti mišljeno kot etično gibanje, zatem intelektualno gibanje in samo zato, ker je etično in intelektualno, je lahko tudi ne nazadnje politično. Potreba potem izhaja iz ne nazadnje moje želje, da politika danes konkretno odgovarja na vprašanja državljanov in državljank Republike Slovenije. Da to ni nek sistem, ki je odtujen, odtujen od najbolj perečih vprašanj, s tem pa od najbolj vitalnih točk, ki tvorijo to državo. Da Slovenija ni nek politični sistem birokratskih floskol, ki ohranjajo samo mrtev čas, ampak nekaj, kar ima ne nazadnje tudi v tem svojem diskurzu, življenje. Da ga ustvarja, da ga ustvarja bolj kvalitetnega, polnejšega, predvsem pa, kot sem rekla, etičnega. Svoje poslanstvo, ki izhaja iz tega, utemeljujem na 10 točkah svojega programa. In sicer, prvič, uveljavljanje ustavne demokracije. Slovenija mora varovati ustavno demokracijo, in najti pravičen način za razreševanje spopadov med vrhovnimi ustavnimi vrednotami. To so nedotakljivo življenja, dostojanstva osebe, njene duhovne in telesne istovetnosti, temeljne svoboščine. Vloga vsake politike, ki je na ravni svoje naloge in ki obenem nosi tudi dostojanstvo tega imena, je varovati te pravice. Obenem pa tudi v luči trkov, hierarhije, sorazmernosti, predvsem pa v luči singularnosti, tankočutno pristopati do stališč, ki jih imajo Slovenci in Slovenke glede teh vprašanj. Drugič, krepitev vrednotnega središča slovenske države, ki je prvi pogoj za obstoj, ali pa za razkroj države. Mislim, da je skrajni čas, da se Slovenci odločijo, kaj od tega si želijo. Vrednote, kot so plebiscit, osamosvojitev in enotnost, so vrhovne vrednote, ki so jih kot sedež svetega in kot plebiscitno izročilo dolžne priznavati posvetne oblasti. Tretjič, ustvarjanje političnega soglasja za izvedbo reforme volilnega sistema, ki bo bližje neposrednemu odločanju državljanov in državljank. Slovenska ustavna pogodba na podlagi 30 let slabih izkušenj potrebuje renesanso, svoj preporod. In vprašanje, ki se postavlja, je, ali bi bila večinski volilni sistem in delitev oblasti na podlagi predsedniškega sistema zagotovilo poti do poštenih volitev, s tem pa predvsem do poštene oblasti. Četrtič,
enotnost glede vprašanj slovenske zgodovine. Sama predlagam oblikovanje skupine strokovnjakov za pripravo zapisa skupne slovenske polpretekle zgodovine 20. in 21. stoletja. Dve zgodovini sta namreč dokaz razdeljenosti, ki je v prvi vrsti razdeljenost med višjim in nižjim razredom, med zgodovino, ki jo pišejo gospodarji, zgodovino žrtev, zgodovino tistih, ki imajo moč, in zgodovino tistih, ki je nimajo. Vkoliko namreč do tega ne pride, imamo v Sloveniji izključno nadaljevanje razredne zgradbe slovenskega realnega socializma. Petič. Oblikovanje vizije razvoja Slovenije do leta 2045. Leto 2045 je namreč bližje kot pa leto 1945. A žal še vedno obstaja vprašanje, če sta slovenski narod in slovenska republika sploh sposobna, sploh vredna, da preživita kot tisto orodje, ki mora zagotoviti osebno varnost in blaginjo vsem. Program Vizija za leto 2045 mora zato v prvi vrsti izhajati iz dosežene enakopravnosti danes. To pa je mogoče v luči odprave dediščin vseh totalitarizmov. Šestič. Mirovna zunanja politika. Slovenija je most med Mediteranom, Balkanom, Srednjo Evropo, Nemčijo. Imamo svoje prednosti v vseh teh povezavah. Potrebno jih je izkoristiti na kvaliteten, praven in ustrezen način. S tem je povezana sedma točka. Slovenija mora pospešiti uvajanje dobrih evropskih praks v gospodarstvo, zdravstvo, šolstvo in sodstvo. Iz tega razloga predlagam pobudo za evropsko primerljivimi ureditvami. Osmič. Slovenija mora spremeniti svojo politično kulturo. Potrebna je dejanska analiza slovenske oblasti in opozicije, analiza njunih dejanskih profilov, dejanskih kapacitet in dejansko poznavanje njihovih taktik preživetja. Politična pismenost Slovenk in Slovencev je nujna za doseganje politike, ki ne bo podvržena medijskim manipulacijam, ampak bo stremela k dejanskim interesom ljudi. Devetič. Slovenija se mora osredotočiti na odpravljanje vzrokov za svoje težave, ne pa samo odpravljanje posledic. Namreč, če se ne dotikamo tistega realnega jedra naših problemov, se lahko ves čas ukvarjamo izključno z čiščenjem posledic, ki se samo multiplicirajo. Smo v nekem začaranem krogu tega in sama predlagam, da se v ta krog zareže. Vse to pa je seveda možno na podlagi nove politike. Politike, ki, kot večkrat poudarjam, v slovenskem prostoru še ni prisotna v praksi. In to je politika singularnega. Politika spoštovanja resnice vsakogar. Spoštovanja tega, da človek ni samo del kolektiva, ni samo posameznik v tem smislu, da je na drugi strani družbeni red, ampak je predvsem človek bitje singularnega, ki ima pravico do svojih stališč, do svojih razumevanj, do svoje resnice. Če ne upoštevamo tega, nimamo človekovih pravic. Če ne upoštevamo singularnosti, potem imamo probleme z vsemi sistemi te države, kot seveda 30 let tudi dokazuje. Se pravi, izhajajoč iz politike singularnega predlagam preroditev slovenske družbene vezi, ustanovitev gibanja, ki bo, kot sem rekla, etično,
naslavljalo bo pereča slovenska vprašanja iz vidika različnih področij znanja, znanstvenih, humanističnih, družboslovnih in zato lahko vzpostavlja novo politiko. Hvala lepa. Ester, kako bi definirali to, kar ste rekli, ne bi bilo življenje, što stalo v vrvanju osnovnega leta, kje se torej začne življenje, kdaj se začne življenje, recimo tudi za to? Če tukaj pravzaprav mislite na vprašanja samega splava, abortusa in te ustavne pravice, sama sem že večkrat razložila, da glede na to, da je moj glavni podpornik pisec slovenske ustave dr. Peter Jambrek, absolutno morajo te pravice ustrajati in obstajati. Tisto, kar pa sama dodajam k temu, je, da je vloga predsednika Republike Slovenije to, da je predsednik tistih, ki podpirajo oziroma imajo intimna osebna prepričanja, ki podpirajo splav in tudi tiste, ki ne. Zakaj? Namreč, če se obrnemo na to vrstno vprašanja, ne samo vprašanja abortusa, ne nazadnje tudi oploditve z biomedicinsko pomočjo, evtanazije, se pravi vsa vprašanja, ki zadevajo življenje in smrt, pravzaprav tako, kot ste nakazali, so vedno v vsaki družbi tabuizirana vprašanja. Ne moremo z lahkoto pristopati k njim, ne da bi upoštevali singularno resnico in prepričanje vsakogar. In sama mislim, znotraj tega predvsem, da to vrstna ostra odločanja, ne nazadnje, osebna stališča, vedno bolj spadajo, bom rekla, morda na parlamentarne volitve ali pa morda na neka druga področja. Vloga predsednika republike pa je, predvsem in tisto glavno vprašanje, kako boste predsednik za tiste, ki podpirajo splav in za tiste, ki ne. In to pa je, bom rekla, tista najtežja naloga, vendarle, da ljudje ne postanejo zaradi svojih prepričanj, do katerih imajo pravico, drugorazredni državljani. V to past so se v preteklosti ujeli številni slovenski predsedniki, najbolj izrazito dr. Danilo Türk, ki je izhajajoč seveda iz svojega lastnega stališča glede vprašanja po pretekle zgodovine, seveda do katerega ima prav tako tudi on pravico, ne hote morda postavil določen del prebivalstva, ki ima zgodovinsko travmo vezano na to, kot drugorazredne državljane. Vidite, tukaj si sama želim prizadevati v svoji politiki, da do tega ne prihaja. Tisto, kar jaz mislim, vprašanje, ki ga je potrebno postaviti vsem predsedniškim kandidatom, je, kako boste predsednik ali predsednica za tiste, ki se strinjajo, pa tudi za tiste, ki se ne strinjajo z vami. Tako da verjetno je bila tudi ta moja izjava, kar se tiče abortusa, morda v medijih nekoliko vzeta iz konteksta, morda nekoliko manipulirana, seveda pa se zahvaljujem za to vprašanje, ker mi pravzaprav omogoča, da ga konkretno razložim. Zdaj, ustava je kompromis dveh polov družbe, recimo tam tako, da vi ste izpostavili tak štiri vrednote ustave, ki, mislim, katerima polov bi ocenili, vrednote, ki morajo pripadati vsem. Če mi rečemo, da imamo levo ali pa desno ustavo, ne, kakšna država smo potem, nek ta minimum družbenega konsenza, ki seveda tudi znotraj same ustave zahteva izboljšave, tudi to sama odpiram kot vprašanje, predvsem pa še sprejetje ostalih 14 točk in njihova konkretna naslovitev so tisto, ki bo ne nazadnje omogočalo nek minimum družbenega konsenza, ne pa da nas pravzaprav neka ta osnovna pravila že v štartu delijo. Še to vprašanje, kdo mislite, da bo vaš največji konkurenc za glasove v prvem krogu in v drugem, krogu? Ne ukvarjam se niti toliko z vprašanji same konkurence. Ne nazadnje, mene zanima predvsem neka nova politika. Ali bodo ljudje to prepoznali takoj ali čez določen čas, je drugo vprašanje. Seveda pa sama nikogar ne vidim kot, bom rekla, težkega nasprotnika ali pa lahkega. Niti se nenazadnje ne ukvarjam toliko z samo strategijo ostalih kandidatov, se pa moja politika v marsičem razlikuje.
Zato me zapravo njihova stališča tudi v neki te primerjalni vlogi seveda zanimajo, ker omogočajo, da tudi sama naslavljam določene stvari, ki se v slovenski družbi načeloma niti ne pojavljajo. Znotraj tega mora ne nazadnje priti do kompromisa, kjer že v samih, med samimi zgodovinarji nimamo dvornih zgodovinarjev ali pa zgodovinarjev, ki so popisali, bom rekla, tisto opcijo, ki ima moč in potem tistimi, ki odkrivajo nekaj na podlagi določenih dejstev. Potrebna so dejstva. Ne nazadnje, morda tudi neko mednarodno sodelovanje, kar se tega tiče. Se pravi, veliko Slovencev živi tudi v tujini in so strokovnjaki za slovensko zgodovinska vprašanja. In morda nek določen del v tej skupini bi lahko pripadal ne nazadnje tudi njim, ker to ni samo slovensko vprašanje, to je civilizacijsko vprašanje in to je evropsko vprašanje. Če mi do tega ne pridemo, podobno vprašanja se odvijajo še vedno seveda na Balkanu, v številnih drugih državah. Imeli so svojo pot, kako so jih razrešili ali pa ne. Sama mislim znotraj tega, da zgodovina večkrat lahko govori tudi sama za sebe in da ne sme biti potem na ta način subjektivno obarvana, kot jo recimo žal v Sloveniji večkrat obarvajo različni zgodovini. Meni je ta izraz jedrna Evropa vedno nekoliko bil nenavaden, zato ker Evropska unija je nenazadnje unija držav, ki so enakovredne. In če se znotraj tega vzpostavlja hierarhija, potem tudi gremo proti glavni evropski vrednoti, ki to vrstna enakopravnost je. Absolutno se sama zauzemam, da slovenska politika v mednarodnem prostoru sodeluje z vsemi državami. Zlasti tistimi, s katerimi ima tudi kulturno, zgodovinsko, ne nazadnje neko politično bližino. Zakaj pa ne? Ker sicer smo tudi tisti sam faktor lahko, ki povzroča delitev ne očitno samo v lastnem narodu, v lastni državi, ampak tudi širše v svetu. Kar se tiče pa, pogledajte, jedrna Evropa. Sama Francija, Anglija, Nemčija se soočajo z številnimi problemi. Zlasti, recimo, če pogledamo Francijo z njeno kolonialno dediščino. Se pravi, jedrna Evropa je vedno, bom rekla, tisto okolje, tista država, tisti narod, ki priznava vrednote enakopravnosti, ne nazadnje resnice posameznika, ker to so tiste, bomo rekli, to je tista podstat, ki jo moramo ohranjati vsi, ne glede na to, iz katerega dela Evrope prihaja. V prvi vrsti si želim, da izbiranje imena poteka demokratično. Se pravi, da ga izberejo tudi sami člani gibanja, ki se mu bodo pridružili in da je to ne nazadnje skupna odločitev, ne pa odločitev predlagatelja oziroma tistega, ki ne nazadnje daje neko inspiracijo oziroma pobudo za nekaj novega v tem slovenskem političnem prostoru. Se pravi, jaz si želim, da ne nazadnje je ime izbrano v skladu tudi z nekimi, rekel morda, neko željo po prelomu v tem slovenskem prostoru. To je moja osebna želja. Tako da ne vem, morda se bo imenovala resnična levica ali pa žlahtna desnica. Dobro, potem se vam najlepše zahvaljujem za vašo prisotnost. Na moji spletni strani krajnik.za.predsednico.si bo dostopen tudi celoten program, vse točke, kot sem rekla, moje kandidature, razvojne vizije in točke novo nastajajočega gibanja. Seveda pa v neki, bom rekla, še bolj detaljni obliki, ki vam bo potem lahko tudi omogočila
morda neko razdelavo vsake točke posebej. Tako da najlepše se vam zahvaljujem in srečno.